Živjo, jaz sem Urška, zaposlena zdravstvena zavodu Zdravje. Rožnati oktober me spomni na samo pregledovanje dojk. Zdaj, rak dojk je najpogostejši pri ženskah starejših nad 50 let, vendar se mi zdi pomembno, da se tudi kot mlada deklete, mlada ženske pregledujejo dojke. Tudi jaz kot zdravstveni delavec priznam, da včasih pozabim na to, zato mislim, da v tej moderni dobi verjamem, da ima vsaka druga ženska na telefonu menstrualni koledarček, zato si je pametno tam nastaviti opomnik, da vsak deseti dan ciklusa, da si samo pregledujemo dojke.